prisega, da bom spoštoval ustavni red, da bom ravnal po svoji vesti in s svojimi najboljšimi močmi deloval za blaginjo Slovenije. Tako je na slavnostni seji, s katero so počastili tudi prihajajoči dan samostojnosti in enotnosti ter 20. obletnico delovanja državnega zbora, zaprisegel novi predsednik republike. V svojem prvem predsedniškem nagovoru se je Pahor dotaknil težkih sedanjih razmer in omejene potrpežljivosti ljudi, o čemer po njegovem zgovorno tudi pričajo demonstracije. Socialno najbolj šitki se ukrepajo zgolj še svojega dostojanstva. Nekateri pa se že počutijo, kot da so oropani še tega. Razmere so torej izjemno zahtevne, vendar bi želel danes takoj poudariti moje osebno stališče in prepričanje. So tudi premagljive. Zato si bo prizadeval doseči enotnost politike, saj lahko, kot pravi, odločitev naše generacije zaznamuje usodo mnogih naslednjih, od tega pa je odvisen tudi uspeh reform, ki so nujne za naš obstoj, še dodaja. Zavračanje ukrepov je bilo in je mestom še vedno veliko krat povezano z vtisom, da te nenakosti in nepravičnosti ti ukrepi ne odpravljajo, ampak da jo celo ščitijo. Ta občutek sicer ni bil vedno pravičen in ni tudi sedaj. A naša naloga je, da ta občutek odpravimo v celoti. To je naša naloga ultimativnega značaja. Sejo državnega zbora, na kateri je bila slavnostna govornica podpredsednica državnega zbora Romana Tomc, so sicer zaznamovali tudi manjši protesti in poostreni varnostni ukrepi. Policija je namreč skoraj hermetično zaprla okolico parlamenta.